Lepo pozdravljeni. Nadaljujemo s filmom Fiume o morte, dokumentarnim filmom hrvaškega režiserja Igorja Bezinovića. Z mano pa sta Gregor Božič, direktor fotografije na filmu, in pa Marina Gumzi, koproducentka. Lepo pozdravljena in čestitke. Bi mogoče za začetek povedala, kako je prišlo do sodelovanja? Nista prvič sodelovala z Igorjem, če prav vem? Pravzaprav smo. Prvič smo sodelovali, smo se pa, ne da smo se zdaj intenzivno družili, smo se pa poznali nekaj dlje časa. Jaz se spomnim obdobja, ko smo pri Nosorogih končali in začeli kazati film Playing Man. V tistem času je Igor Playing Man je Matjaž Ivanišin režiral. V tistem času je Igor posnel in tudi začel z distribucijo svojega prvenca, Kratki izlet, ki je dobil nagrado v Puli za najboljši film tisto leto, 2017 je bilo to. In nekako smo si bili zanimivi in smo se spoznali in potem je Igor že v tistem trenutku imel toliko filmov, da so v Ljubljani mogoče leto kasneje ali pa 2 leti od takrat so pokazali retrospektivo njegovih kratkih filmov. Mislim, da so se takrat midva spoznala in so nekaj klepetala in se spomnim, da sva eno noč klepetala celo noč in potem sva si na koncu te noči dala roko in sva rekla, da bo enkrat pa film naredila skupaj. In potem, ko je on začel delati ta film, je ta naveza bila malo organska, zato ker je tudi delal z hrvaškimi producenti iz Restarta, s katerimi smo pa mi torej predtem delali Playing Mana. Tako da se nekako poklopila ta skupina ljudi in tudi mislim, da po duhu, zanimanju za film smo si bili nekako blizu, tako da se ene stvari so bile kar avtomatične. No. Nismo se jih rabili naučiti eno drugemu, so pač se poklopile v tem smislu. Kaj je tebe pritegnilo, Gregor? Ne, se pa spomnim, da je prav Playing Man bil razlog, ker Playing Man sem jaz posnel in je to Igor gledal v Trstu, mislim, da je bilo takrat na festivalu. In me je potem poklical, če bi me zanimalo sodelovanje. Je bilo pa tako, da je on takrat še planiral delati film vsaj z 2, če ne s 3 direktorji fotografije. Glavni bi mogel biti Danko Vučinović, ki je delal tudi film pred. Pa je Danko šel delati z Mataničem neko serijo in pol so se tudi zgodila neka poskusna snemanja. To je bilo že, mislim, da 2018. In oni so snemali ta karneval, ki je zdaj na koncu v filmu, so snemali takrat, ko se karneval dogaja, to je po zimi. In ni bil zadovoljen s tem rezultatom. Pa smo se pa malo pogovarjali, pa tudi Tibor Keser, ki je v bistvu producent iz Restarta, je zelo bil za to, da bi jaz to delal, ker je delal že z nami na Playing Manu. Tako da ja, Playing Man je bil po mojem razlog, da sem jaz pri tem projektu pristal, ampak sva se pa z Igorjem zelo hitro, zelo dobro razumela, ne samo kreativno, ampak tudi predvsem politično. In se mi zdi, da pri tem filmu je to igralo veliko vlogo, zato ker Igor je na ta film gledal, mislim, ne predvsem, ampak zelo tudi z neke politične in aktivistične pozicije. Tako da sva midva v bistvu razvila v bistvu prijateljstvo in so ves čas v kontaktu, ne samo zaradi tega filma, ampak tudi čist tako iz nekih političnih prepričanj. Lahko kaj več poveš o tem? Mislim, on je pač velik antifašist, jaz kot pač Novogoričan, dediščina partizanov in teh Gradnikove brigade, recimo moja nona je bila politkomisar, njen mož je bil politkomisar, tako da sami komunajzeri. Tako da nas je to kar povezalo. No. Predvsem v antifašizem, no, tako bi rekel. In Igor je to zelo resno vzel, jaz malo manj. Ampak sva ves čas dela na tem filmu, ki je bilo zelo zahtevno, sva si po mojem lajšala te gobe z komentarji trenutne politične situacije in pri tem filmu je to po mojem bilo res ključno, kar je zame novo, zato ker noben drugi film, mislim, da ko smo ga delali, ni političen tem tako neposredno kot ta film. Včeraj sta omenjala cenzuro, a bi lahko kaj več o tem povedala? Ja, te stvari
so mogoče malo delikatne, pa bi verjetno boljši sogovorniki bili koproducenti z italijanske strani, pa Igor sam, pa še na tem mestu. Igor je toliko zaseden, ne samo v teh dneh, ampak že od februarja naprej, da ga žal ni z nami tokrat v Portorožu. Par ljudi nas je spraševalo, kje je, pa je zdaj v Franciji, pa gre jutri v Los Angeles, pa ta njegova pot traja zdaj res že pol leta. Pa rad prihaja v Slovenijo, v bistvu zelo rad prihaja, pa se odzove na vsako povabilo, ampak žal ga pač tukaj ni. Ampak je pa malo škoda, ker je zelo suveren in zanimiv sogovornik in mi ga ne moremo nadomestiti in tako vprašanje bi bilo super zanj. Ko smo naredili prvo montažno verzijo, ki je bila malo daljša, pa mogoče v nekih delih malo bolj zašiljena, so se pojavile ene mogoče ideološke ali pa mogoče tudi produkcijsko, marketinške, distribucijska vprašanja na italijanski strani, predvsem na kak način v bistvu stvari zapakirati v teh finih stvareh, da bi komunicirali največ italijanski populaciji, da bi se najmanj zadevali v mogoče neke občutljive točke, ki bi avtomatično del občinstva odvrnilo od tega, kar nikomor ni bilo v interesu, ker je Igor imel od verjetno vsega začetka to idejo, da bi film bil predvsem dosegljiv italijanski publiku. Njemu je bilo to ful važno. In bolj, ko smo se približevali temu končnemu izdelku, več misli je dajo v to in tudi ta debata je postala bolj aktualna. In na par teh delih v montaži smo pač imeli dost razgrete, zanimive, konceptualne debate. Jaz se spomnim, da so delali takrat Hruško v Londonu, smo bili na postprodukciji in smo morali imeti nujno en sestanek, ker pač naša koproducentka italijanska res ni mogla iti čez nekih par teh replik v tisti verziji, ki so potem dejansko bile odstranjene, ker po njeno, in je neka legitimna ena pozicija bila v tem, bi te replike v bistvu njej onemogočile ali pa vsaj zelo otežile distribucijo tega filma na italijanski strani. In mi smo to vse razumeli, hkrati smo razumeli tudi, jaz sem podobno kot Gregor, tudi še danes imamo z Igorjem dosta aktivno to komunikacijo po vseh teh krajih, kjer on je, o dnevno aktualnih političnih dogodkih in tudi na kak način distribuirati film v kontekstu trenutnega dogajanja. In je zelo aktivn sogovornik glede tega. Skratka, v tistem trenutku smo razumeli, jaz osebno se spomnim, ker sem prav morala voditi tisto Zoom debato, ker smo bili vsi producenti, pa Igor, sem razumela tako italijansko stran, kakor Igorja, ki je pač tudi hotel, da so stvari natančne, da se povejo z neko določeno ostrino ali pa z njegovo, ne toliko z njegovo perspektivo, ampak z neko zgodovinsko relevanco, ki jo je ta film pravzaprav vzpostavil na način, kot nobena na tak populističen način vzpostavljena delo, umetniško delo ali pa tudi zgodovinsko delo oziroma teoretično delo. In je seveda hotel, da se stvari povejo, kot so. Tista debata je bila ful zanimiva. Takrat je film tudi dobil neke razsežnosti, oziroma smo se to začeli pogovarjati, komu je namenjen, kakšno publiko bo dosegel. Pa mislim, da glede na to, da je to najbolj gledan hrvaški dokumentarec ever, da smo dobro zapakirali oziroma da smo dobro zaslalomirali vse te čeri, da smo dobro zapakirali, vsaj jaz mislim, čeprav tu pa tam se še vseeno kakšne dileme ali pa ima kdo kakšno pripombo, da je mogoče premalo antifašističen film ali pa da je na italijanski strani verjetno mislijo drugače. Skratka, vedno bodo te dileme, ampak mislim, da nam je uspelo dobro zapakirati ta paket. Ne, mislim, da sem to dodal, da je tudi neka osnovna diskrepanca v percepciji zgodovine po prvi svetovni vojni, recimo konkretno v Italiji ali pa na Hrvaškem, v bivši Jugoslaviji. No, ta razlika je enormna, ne? In v bistvu, dokler tega ne izkušiš,
jaz malo bolj poznam, ker pač sem iz tistih koncev, ampak oni se v knjigah učijo drugačne zgodovine kot se mi in zdaj težko ti prideš in njim soliš pamet, ne? Zato ker pač to so različni pogledi in vsi so imeli žrtve in zdaj najti neko srednjo pot je zelo težko. In pri tem filmu je bilo, v bistvu ta film govori o nečem, ki se še danes v Italiji kliče impreza di fiume. To je dosežek, ne? Impreza je nek pohvat, ko rečejo Hrvati, ko se reče po slovensko. Achievement. Ja, Ja, no, recimo, se pravi, za njih je D'Annunzio tam naredil nekaj veličastnega, pri nas se to kliče okupacija, reke, ne? Se pravi, že tu se razhajamo komplet, ne? In ravno kar, ne, zdaj, ko se mi pogovarjamo o filmu Fiume o Morte, ki pač prikazuje ta, rečemo, ta dosežek kot neko militaristično akcijo, ki ni imela zdaj nekega strašnega inspirativnega učinka na nikogar razen na Mussolinija. Se v Italiji posnel film, high budget film, ki bo zdaj imel premiero na festivalu v Rimu, ki se kliče na pragu revolucije, ne, kako bi to prevedel, ki pa kaže ta isti slučaj iz tega idealiziranega pogleda, kjer je pač to bil nek čas svobode, kjer so ženske imele orožje za pasom, kjer so se vsi prosto drogirali, vsi so bili na kokainu, vsi so bili anarhisti, vsi so bili, mislim, pač tako, Woodstock, ne? In tudi Igor je sam prišel do ideje za film, ko je bral to isto knjigo, ta Na pragu revolucije, in je pol v bistvu hotel delati film o tem Woodstocku, bolj ko je pa je bral zgodovinske knjige in dejstva, je ugotavljal, da to ni bil noben Woodstock, ne? Pač, da je to bila pač neka okupacija. Ne? Tako da se mi zdi, da Igorjev proces je bil odkrivanja, da je to pač bila neka stvar, ki ni naključno, da je pri nas bila zamolčana, ker je pač to neka militantna akcija, o kateri se, mislim, ne samo, da je bila, pač tam se je fašizem formiral, ne? Pač Mussolini je od D'Annunzia pobral ogromno stvari, ne? Od nastopov na balkonu do črnih srajc, do rimskega pozdrava. Ne? Mislim, to je geneza nekega polsvetovnega gibanja in D'Annunzio je bil v bistvu idol takrat tega gibanja. In tudi zdaj v Italiji bojo seveda sploh predstavniki desnega pola govorili, da on ni imel veze s fašizmom, zato ker se je on distanciral od fašizma, ampak v 30 letih je pa nesporno, da je on bil ikona fašizma in da se je Mussolini oplajal na tem, kar je on počel. Tako da tu so neke take stvari, ki so, ne vem, 100-letna zgodovina dveh držav, ki je, mislim, da pol se pokazalo v nekem takem majhnem, banalnem primeru, ampak dejansko jaz sem bral te maile, ki jih je koproducentka v Italiji dobivala. Ona je dala gledati film, montažno verzijo, v bistvu educiranim ljudem, ne? Se pravi, to so bili zgodovinari in to, in je dobila kar nekaj negativnih reakcij na to, da se ta film posmehuje iz lika D'Annunzia. Vsi so bili, to je super film, ampak nima pravih odtenkov tega velikega človeka, ki je bil vseeno genialc in tako naprej. Ne? Pač, Tudi jaz sem slišala branja tega filma pa pri nas, da je to film recimo o nažalost krivično spregledanem pesniku D'Annunziu, ali pa da je to film, ki slavi D'Annunzia od različnih oseb, seveda. Me zanima, ima kdo kakšno vprašanje? Kolega Dvornik bo zastavil vprašanje. Se snema. Zdaj, če se me bo slišal, najbrž se me bo. Najprej prvo čestitke za res vrhunski film, ker je res vrhunski. Zdi se mi, da to, o čemer vi govorite, vidva in Igor, ki sem ga poslušal v Puli, je dejansko ta neka sredina, skozi katero ste probali plut. Je pa ena stvar, ki se mi zdi, ki sem jaz v bistvu odkril šele, ali pa v bistvu dojel šele po gledanju filma, je, da je D'Annunzio v bistvu italijanski Rudolf Meister. Za njih je v očeh to, kar je za nas Rudolf Meister, in bi se bilo mogoče vprašati, kako Avstrijci ali pa Madžari vidijo Rudolfa Meistra. Ker tisto, kar pa recimo zgodovinsko gledamo, zakaj je D'Annunzio šel v reko, ne? In se mi zdi, da mogoče en tak refleksijo na to, tisto, kar sem prebral, da
je bila to italijanska akcija, da bi znotraj Versajske pogodbe dobili mejo, ki bi bila čim bolj globoko noter v jugoslovanskem prostoru, oziroma tem slovanskem prostoru, v Dalmaciji, v Istri, in so zbrali najbolj daleč, kolikor so šli lahko v ta prostor in tam naredili v bistvu militantno anarhistično akcijo. In da je posledica tega, ker si rekel prej mogoče, da ni bilo posledica, da je ta rapalska meja, ki je bila, je v resnici posledica te radikalne militantne akcije, ker mi nismo imeli primorskega Rudolfa Maistra, ki bi zastavico zapišel v Benetkah. Se pravi, ali pa mi Slovani, recimo Slovenci, Hrvati, nismo naredili danuncijovske akcije v Benetkah ali pa nekje tam, mogoče v Trbižu, ali pa ne vem, nekje v Vidmu, in smo v bistvu dobili mejo, ki je bila v resnici globoko noter v slovanskem prostoru. Mislim, da je zelo dobra, hvala Klemen, zelo dobra lucidna opaska. Jaz mislim, da naš štart je bil, da za nas so vsi vojni heroji isti in to je, da niso heroji. Se pravi, da pač, ko dodaš besedo vojni, že ta beseda heroj postane iz naše perspektive antimilitaristična, smešna. Tako da, ja, se strinjam. Pač, in s tem dodaj Rudolfu Maistru, da je on malo cankar, razumeš, pol dobiš Danuncija. No, sej se. Ampak tako, pač od Danuncija se učijo kot pesnika v vsaki šoli. Ta La Pioggia del Pineto je njihova, ko bi rekel, ne vem, sonetje nesreče od Prešerna. Tako da je kar, ni kar nekdo. Tako. Še kakšno vprašanje? Jaz bi mogoče samo dodal to misel. Zanimivo, da sta oba dojemala film kot neko politično ali pa, bom rekel, zelo izrazito akcijo, ker meni se zdi, da se lahko bere izrazito apolitično oziroma mogoče z neko podstatjo tega, kaj pomeni nacionalizem, kaj pomeni države. Recimo sjajen se mi zdi začetek, kjer Reko vzpostavita in je trenutno del Republike Hrvaške. In se mi zdi, da že na ta način potem film dobi eno čisto drugo podstat, ki ni, vsaj kar se mene tiče, ideološka, ampak dejansko tudi skozi to bizarnost pravzaprav zgodovinskih akcij, ki se dogajajo v realnem sedanjem prostoru, se mi zdi, da ta kontrast tako dobro izpade, da pravzaprav ne rabi nobenega komentarja v ozadju ideološkega, ampak se lahko bere, mislim, sej že to, da cela dvorana bolj ali manj uniformno to sprejme z nekim smehom, zazna bizarnost v tem prizoru, se mi zdi, da kaže na to, vsaj meni se zdi, koliko je lahko ta film na nek način oziroma ne ideološki, ampak na nek način samo zastavlja neka človeška vprašanja, po drugi strani tudi hvaležnost za to, da živimo v času, kjer vsaj na našem prostoru nam na nek način ni treba razmišljati o tem, kaj pa, če bi se to zgodilo. Ker se nam zdi, mislim, valjda se to ne more več zgoditi. Čeprav podstat tega pa je, mislim, kje pa piše, da se ne bo spet. Tako da meni se zdi v tem smislu fino, na nek način neideološki v smislu branja. Mislim, sej naša ideologija ni bila ta militantna ideologija, ampak je bila lih kontra, se pravi, mi smo si želeli narediti nek film, ki govori o tem mestu, bolj kot o tem dogodku pred 100 leti, iz neke perspektive, ki je zelo antimilitaristična in zelo nenacionalistična. Tako da to pa je vse kontra tega, kar je to gibanje takrat bilo, ker to gibanje je bilo po defaultu nacionalistično in militaristično. Ampak verjetno ta različna branja tudi so pripomogla temu, da film potuje. Mislim, da je viden, kolikor slišimo od Igorja, ki se torej udeležuje teh festivalov na veliko, da dobiva dosti podobne odzive na vseh straneh sveta, na različnih dogodkih, od različnih publik. Tako da mislim, da je uspel film, če smem to pač za naš film reči, da mu je uspel ta nek veliki med, da lahko nagovori v bistvu marsikoga. Tudi če koga potem zaobide, ali pa dobi tudi kakšno kritiko, se mi zdi, da all in all mu je uspel ena ta širina, ki se zgodi, mislim, je ogromno dela, tudi je treba povedati, midva se tukaj dva, ta film je naredila ena ekipa
absolutno radikalno navdahnjenih ljudi. Relativno majhna ekipa ljudi, kar je tudi treba povedati, ki so dali več let to kot sebe, da vprašanje, če bom jaz videla še kaj takega. Ampak vse to se je nekako poklopilo, da res lahko nagovori marsikoga. Kar se pa tiče, da smo srečni, da živimo v tem času, ampak smo hkrati pa mogoče tudi ta čas odzvanja neko resnost tega dogodka, ki je pa malo tudi zastrahujoč. No. Tako da tudi v tem smislu se nam je malo poklopilo. Mislim, da par dni preden je bil film v Rotterdamu, imel premiero, je imel Musk, smo začeli gledati te dvignjeno roko Muska in bilo tako, kaj se dogaja, to v bistvu film se dogaja v svetu in tako, bilo je malo beyondno. Tako da malo je tudi nam svet pripomogel, se mi zdi, s temi strašnimi stvarmi, ki se dogajajo, da to dobro odzvanja v tem trenutku. Časa nam je nažalost zmanjkalo. Najlepša hvala Marina Gumzi, Gregor Božič, Fiume Omurte, čestitke še enkrat.